Oj, pripnite se, danes budil je. Delamo pilene paprike z ajdo, pa z gobicami. Pa ne sem to, pokazal vam bo eno vrhunsko finto, ki jo uporabljajo, sem prepričan, v vseh najboljših svetovnih restauracijah. Kako se čebulo reže, ne da bi zranil oko. Vem, ja. Tako da, ajde, gremo. Akcija! To je bilo to. Ej, ful bom hvaležen za komentarje. Če polajkaš, če se naročiš, predvsem pa nared, no. Uporabili to, ker je ful lover. Se vidimo. Aj, futro vizi na mizi.